Slovenijo pomeni razmejitev s Hrvaško. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi z moje strani. Vesel sem, da se te tribune oziroma okrogle mize, kakorkoli že je, udeležuje tako veliko število ljudi. Jaz sem bil nekoliko poparjen po današnjem dogodku v parlamentu in nekoliko tudi obupan, moram reči, no, morda pa bo se ta trend vendar nekoliko spremenil. Zdaj, kar zadeva to vprašanje, Gregor, o strateškem pomenu tega vprašanja, tega sporazuma, o tem seveda ni nobenega dvoma. Vse vlade v Sloveniji so si prizadevali za to, da bi prišli do rešitve, vendar le seveda si niso prizadevali na ta način, da bi šli z glavo skozi zid. Hrvaška je zelo dobro povedala, kakšni so njeni interesi v tisti enostranski izjavi, spomnite se, ki so priložili temu arbitražnemu sporazumu. V tisti enostranski izjavi, ki jo je podpisala hrvaška predsednica vlade, Kosorjeva piše, da na noben način ne sme priti do tega, da bi Slovenija dobila neposreden dostop, izhod na odprto morje. Torej, gre v resnici za neposreden izhod Slovenije na odprto morje. Zakaj je ta izhod tako zelo pomemben? Glejte, jaz sem prepričan o tem, da ima Slovenija neko zunanje politično poslanstvo, ki zadeva Sredozemlje in Srednjo Evropo. Pristanišče Koper je tista točka, ki povezuje Sredozemlje s Srednjo Evropo. Mi smo se za sredozemsko, srednjeevropsko povezavo odločili že nekaj let nazaj. In prav Koper ima pomen, ali pa če hočete strateški pomen, ali pa je dragulj, da tako rečem, našega gospodarstva, samo v tem primeru, če je mogoče to povezavo zagotoviti oziroma obdržati. Imeli smo jo, imamo jo, jaz mislim seveda, da jo imamo v tem trenutku prav v relativno dobri kondiciji in nobenega razloga ne vidim v tem, da bi šli v tako, bi rekel, veliko tveganje, kot ga predstavlja arbitražni sporazum. Lejte, če se slučajno zgodi, jaz bi rekel celo, da se zelo verjetno lahko zgodi to, da bo arbitražno sodišče odločilo, naj Sloveniji prisodijo bolj ali manj neko, torej ne teritorijalno povezavo, ampak bodi si neko pravico, neko služnost, kaj tazga, potem seveda si je zelo lahko predstavljati, da bodo konkurenti, ki so nam blizu, ne, Italijani, Hrvati, poskušali svoje prednosti izkoriščati oziroma svoje gospodarske interese uveljavljati tudi na račun Kopra. Zdaj, tega se mi seveda zdi vprašanje Kopra in te sredozemsko-srednjeevropske povezave tako zelo bistveno. Torej, jaz se seveda sprašujem, zakaj se je zgodilo to, kar se je zgodilo. Lejte, kolega Pogačnik je napisal, en, jaz obžalujem, da ga danes ni med nami, napisal en članek, ki se mi zdi zelo dober, v katerem se tudi on sprašuje, zakaj ustavno sodišče ni ravnalo enako, kot je ravnalo leta 1997. Spomnite se, da je šlo za vprašanje nepremičnin. Takrat je Italija postavljala določene pogoje Sloveniji in ustavno sodišče Slovenije je takrat presodilo, da lahko pride do protiustavne situacije oziroma, da je potrebno seveda v tistem izreku o kriteriju abstraktne protiustavnosti, kot se reče, da je potrebno opozoriti na to vprašanje. Ustavno sodišče danes na to vprašanje, oziroma tem svojem zadnjem izreku, ni opozorilo in jaz se ne morem se znebiti občutka oziroma ne morem pozabiti tistih stavkov, ki jih je takrat rekel mladi slovenski državnik Borut Pahor, niti opeke ne bomo dali Italijanom, niti malenkosti ne bomo popustili, ko gre za naše premoženje, naše nepremičnine, našo zemljo in tako naprej. Danes odstopa Slovenija ali pa se spušča v tveganje, da pride do odstopanja več kilometrov, več kvadratnih kilometrov morja in sicer vitalnih površin za slovensko gospodarstvo in za slovensko državo. Gre dejansko za strateške interese slovenske države in s tem se seveda igrati ne sme, tudi če traja nekoliko dalj časa. Spomnite se, da je Hrvaška takrat na naše velikansko začudenje odpovedala sporazum Drnovšek-Račan leta 2001.
Potem, ko sta se obe dve vladi že sporazumeli o tem, da velja tisti teritorijalni dostop, izhod Slovenije, odprto morje, skozi tako vani dimnik. Stvar ni bila idealna, pa vendarle bila je postavljena teritorijalna povezava med slovenskimi teritorijalnimi vodami in odprtim morjem. Takrat so Hrvati, meni nič, tebi nič, potem, ko so že vse sprejeli, ko so že stokrat rekli da, rekli ne, tega mi ne bomo spet, mi to odklanjamo. In zdaj se mi bojimo, prav, ravnati v skladu s svojimi nacionalnimi interesi. To se mi zdi seveda nekoliko neverjetno, nenavadno. Jaz mislim, da lahko zelo svobodno zavrnemo arbitražni sporazum, ko bo prišel na referendum in se pogajamo še enkrat. In sicer se pogajamo nekoliko ostreje. Meni se vse zabožal, da smo tisti ključ, ki Hrvaški odpira vrata v Evropsko unijo, tako rečem, bodi si uporabili za napačna vrata ali pa poklonili brez tega, da bi kaj imeli od tega. Na tisti med nami, ki se gotovo najbolj spozna na mednarodno pomorsko pravo, je profesor Pavliha. Mene bi zanimalo, če potegnem neko paralelo, mogoče ni najboljše, ampak če si stvari predstavljamo bolj poenostavljeno, paralelo s civilnim pravom. Recimo, jaz imam kot lastnik parcele dostop do javne ceste preko svojega zemljišča. To situacijo dobro poznam, ker jo dejansko imam doma, torej od svoje hiše, svoje garaže, se do javne ceste pripeljem po eni cestici, ki teče po mojem zemljišču. Če bi bila ta cesta speljana po sosedovem, torej kot neke vrste služnost ali nekaj podobnega, je sreda zgodba popolnoma drugačna. Potem sem pa že v veliki meri odvisen od tega, ali sem s tem sosedom v prijateljskih odnosih, ali je prijazen, ali je neprijazen, kakšni so njegovi interesi, ali mu je v interesu, da me kaj ovira, da mi nagaja in tako naprej, da mi tam postavi neke cvetlične lončke, da pozabi avto parkiran na tisti dovozni cesti. A so te paralele, a so te prispodobe, te primerjave po tvojem mnenju pravšne? So, ampak bi se vendarle vrnil na tvoj začetni kompliment, za katerega se ti zahvaljujem, namreč, da sem vendar strokovnjak za mednarodno pomorsko pravo, kajti v zadnjih mesecih je zanimivo, kako je politika, vladajoča politika, moram reči, napela vse sile, da spolitizira stroko in smo zdaj strokovnjaki že razdeljeni na, ne vem, njihove, naše, tiste, takšne, drugačne, kar je seveda katastrofa, tako da včasih se s kolegom Cerajo pošaljava, da kadar greva na kavo skupaj, da se mora pravzaprav prav nekam omakniti, da naj jo ne gledajo. To je, no, po današnjem dogodku bo pa itak stvar po moje lažja. Ampak, kakorkoli že, pomorsko pravo je zanimivo, je ena najstarejših pravnih panog, ki je tudi v veliki meri na civilno pravo vplivala, no in uveljavil se je institut tako imenovanega neškodljivega prehoda čez teritorijalno more. Teritorijalno more, za tiste, ki ne veste, je pač nek logični podaljšek, ki ga vsaka država ima v razdalji 12 morskih milj, če je to možno. V severnem Jadranu je manj prostora, ena morska milja je 1852 metrov, ampak ta izraz neškodljivi prehod je zavajojoč. Namreč, če pogledamo v konvencijo o pravu morja iz leta 82, pa tudi potem v naš pomorski zakonik, pa lahko najdemo 12 razlogov, da je lahko obalna država nek prehod razglasi za škodljivega. In seveda, glede na te briljantne odnose, ki jih imamo z našo sosedo, obstaja seveda tudi precej verjetnosti, da bi eden od teh razlogov lahko prišel poštev. Vam bom povedal samo tiste, ki omogočajo največ, da ne rečem, fleksibilnosti. Recimo, če ladja predstavlja večjo nevarnost za onesnaženje okolja, katera ladja pa ne predstavlja večjo onesnaženosti za okolje. Ali pa če gre za nevarnost, da bo ladja ribarila v tujih vodah. Seveda, potem so bolj eklatantni primeri, da ladja ogroža nacionalno varnost in tako naprej. Skratka, vse to kaže na to, da seveda Hrvati lahko rečejo, vse mi vam bomo dali ta neškodljivi prehod, ki ga imate po zakonu, po mednarodni konvenciji, po običajnem pravu, po sodni praksi in tako naprej. Ja, v idealnih razmerah bi